kolega z voznikom Klemnom Turkom in sovoznico Rebeko Grabar in sovoznikom Andrejem Glanžerjem. Aplavz gre seveda tudi trenerju, to je Benjamin Ayon, ki je ekipo vodil in podpiral za čas svetovnega prvenstva. Zanima pa, na dnevno podelavne ljubica so se nam prilužili tudi rejci in pisancev iz vse Slovenije, povezano združenje rejcev in pisancev Slovenije. Z pisansko štirjo treba se predstavlja Janez Petanel, ki se zaredno piše Barbana. Z njim je Božjan Štraus in pa seveda Milosi. Povemo, da je Janez Petanel. Mika Tamžan in sovoznik Damjan Ščujka in vodja ekipe Bojan Polšak in pa Klemen Turk sovoznico na dvoupregi, ki jo vozi Klemen Turk. Deklica, kubilarne, Lipica, Lorela Dobrinja. Mitja Nahorkič, večkratni državni prvak v vožnji, bolj tretji uspešen na mednarodnih tekmah. Pripeljal je našega gostitelja, to je direktor holdinga Kobilarna Lipica, gospod Matej Oset, ki z ekipo predanih sodelovcev skrbi za to, da je pred Lipico in Lipicanci svetla in voda. Po prednjini šlepca Lipicanca, ki se bile oblikovalo v Lipici. Začetniki današnjih šlepcev, vanjo, ki gledamo uprežene tudi za dvoupregi in še štiri vplivo, ki jo gledamo zdaj. Prišli so, da nam izrečejo dobrodošnico. Pripovedujejo zgodbo o Lipici, ki se je začela leta 1580, ko so v Lipico prispeli prvi konji iz Španije in bližnjega Krasa. To je zgodba o ljubezni in ponosu. To je zgodba o lepoti. Thank you.
Thank you.
svoje sanje
in zapričajo ob skladbi Modri tango. Pred njimi spremlja policijski fifalni orkester.
choć pisał śmierć imię Temer klasycznie Terzulek. Thank you.
Če se je konj na znanje kanča uspel na zadnje noge, mu je lahko v boju rešil življenje. Tako je bilo nekoč. Imeli Bizanci.
obrazovanje je eden od vrhuncev visoke šole klasičnega jahanja. Beli želebec izvaja vse figure, le s pomočjo dolgih vajeti. To zmorejo le visoke šole in konji in jahači. Thank you.
Tudi pomoč občinstva, to smo pa zdaj pri vas, da bodo res začutili adrenalin in dali se od sebe. Vete, sta dve glavni tribuni, tista vzhodna tribuna je, če gledamo iz, v smeri proti odru, na desni strani, tam, kjer je tudi šotor bil. To je vzhodna tribuna. Povejte, kdo je na vzhodni tribuni, zaploskajte, zaderite se. Ne slišimo. Bravo. Zahodna tribuna je na drugi strani, kakšnih šestih je manj, ampak po mojem ste bolj glasni. Zdaj povejte, kdo je na zahodni tribuni. Tako, ker tisti, ki bo startal pri zahodni tribuni, bo seveda zahodna tribuna za njega navijana, tisti, ki bo startal pri vzhodni tribuni, bo vzhodna tribuna navijana, v sredini je, ki tudi priteguje pozornost, ampak tokrat smo pri konjih, Patricija Lisjak, ki bo dala znak za stavnico, potem ko bomo na glas povedali, da je start pripravljen. Nemo še enkrat samo za trenik, vzhodna tribuna. Moške Marko Nemon, sovoznikom, to je Klemen Turinek. Zahodna tribuna pa, naš je Janez Peter Mir, sovoznik pa Bojan Štraus. Peter Mir zna biti zelo hvaležen za dobro podporo. Zapomnite si, zdaj pa počasi na startne pozicije. Počasi se postavite na start. Tišina, da se ne bo to zmedel, da ne bo prestopa, da ne bo prehitrega starta. Ena, dve in start! Zdaj se sami vam se pogledali zahodni, zahodni pri nas, da Norija nekoliko pitre je taj tiskar, kaj je in piše koliko jezi kapitel. Marko Leon, da je tako zbitele, in nikoli da bi nas nas jedini hode, krasen od branki. Marko Leon je zahodni pit od njen, ampak mislim, da zamiski da nam koliko hodi na dolmini, na dolgi prokutne pil hitrejši, če se ne hodi zvaga, ja, Janez Peter Mir. Dodatno tudi je Patricija Lisjak povedala in nakazala, da je zmagal Janez Peter Mir. Vrstnik Združenja Rencov in Finance Slovenije in sovoznik Bojan Štraus. Oba na mednarodnih tekmah Twin Hands, Forsberg, Zweispinner, dvouprega pa Miha Tavčar in sovoznik Damjan Ščuka in Mitja Mahorčič in sovoznik Urban Krajnc. Miha Tavčar, za njega navija vzhodna tribuna, kdo navija za Miha Tavčara? Pravi na to zahodna tribuna, ki navija za Miha Mahorčiča. Napetost je na vrhuncu. Lipicanci so seveda najboljši. Kdo bo pa prevozil progo na hitreje? Počasi se postavi na start. In tja še mali krok. Tri Mitja Mahorčič in Urban Krajnc. In Miha Tavčar in Damjan Ščuka. Pripravljeni na start. Ena, dve,
Ты старт! No, Усходна трибуна. Никима Горчичо, хиба се заслужи тили велик аплаус. И видео и како спритно је отпегал своја отрега до конца тихне. Патриција се ше жива там на среди. Благо је, благо је. Андреј Кража. Usvozna tribuna, bomo pozdravili Privac, Primatur, Andrej Kaža, Ozreba Žitrice. Se pripravljeno za drugi polfinalni boj. Proti bomo dobili finalista, ki se bo pomeril z Niko Tavčevim. Tega se sem ne privoštim, vsakemo, ampak druga zmaga. Torej, pripravljena nas sta. Ena, dve, tri in štart! Kaj bo rad narival tribuno z Jono Zgodna? Tribuna prekrativo bo startal Janis Peternel. Ja, dobro to, dobro to. Vložki so strašanski, nagrada je gromozanska. Navijačev je nepopisno, tako da sta pripravljena. Počasih gremo na start. Patricijo dihaj. Ena, dve in start! Izjemna predstava. Vidite kako je Niko Zgodna. Aj, te konski sili. Niko pravi. Hvala se vam. Hvala se vam. Niko Tančar. In solozbit. Nepozartni Damjan Šuta. Na drugi strani. Drugovršteni. Izjemni. Združenja Rejcov in Pčanca Slovenije. Janez Peternel in samoznik Boštjan Štraus. Zdravna tribuna. Zdravna tribuna. Super predstava je bila. In tudi vsem ostalim odeležencem aplaus, ko se vidi voznik Nikelma Gorčič in Urban Krenc. In pa še Marko Mimon in Klement Gurinek. Tako da zdaj, tako počakali, skupali tri, da bodo očistili areno, mi ploskamo. Legenda slovenske, kranske, vrata pesmi.
da se skupaju i znanjem i bodovanju pokrijao dan nepozadnjih doživjeti. Yeah.
ты все не мог разъяснить, как куда лети, все ты сам. Ana Preč, Petra Škrava, Hana Sotonakova, Gregor Turk, Urban Kranic, Aloj Znak, Pomora Reči, člani ekipe Lipice, ki je v čudežnem letu 1984 sodelovala na olimpijskih igrah in šokirala svet z lepoto lipicancev. Neja Kogoj, Miro Drangič, Teutar Spanči, Ramon Molina Gonzalez, Majej Tremeko, Klemen Franisev, Marko Blokar, Birgit Fabrik Zauer, Kristina Unek Marušič, Paklomi na začetku in mažoritke, vozniki Klemen Turk, Rebeka Bravar, Andrej Glanžar, Mika Tavčar, Danijan Ščukanboj, Bojan Polžak, Mitja Magorčič, Kodan Kranjc, Janus Kripadlin, Boštjan Štravs, Marko Mimon in Klemen Klin, hvala Lavo Kristino in Mali Bogovno, hvala Veliki Bogovno, oziroma Kristino Orkestru, ki se veda najlepšim konjem na svetu in Bizancem. Grande obiskovanke, cenjeni obiskovanci, prejeti veliki Bizanci se vračajo v svoj bok. S tem je današnji spektakel skoraj zaključen. Zahvaljujemo se vam za enkratno vzdušje, ki ste ga ustvarili skupaj s Vladom Krstinom in Maljimi Bogovni ter policijskim orkestrom. Pa še enkrat, Antik Majel in vozniki v tem, ker se veda nepozabljeni Lipicanci. Sedaj je čas, da jim zaklonskamo še enkrat in zapravo zapomnimo, da bi od pogledov na njihovo lepoto
tako osjeti. Oh,